in predvsem v zdravstvu, pa tudi v sami javni upravi oziroma državni upravi je tukaj veliko manevrskega prostora. Pozivamo tudi vlado, naj na mesto nekih pavšalnih varčevalnih ukrepov, za katere so se pisali dolgi programi, ki so zgolj povečali neko administriranje, izvede konkretni ukrep varčevanja v smislu 100 privarčevanih evrov pri materialnih in drugih stroških funkcioniranja na zaposlenega v enem letu. Tudi to je v seštevku velik prihranek, ki je dosegljiv, kolikor se k varčevanju pristopi z pozicije odgovornosti tistih, ki upravljajo in seveda vsakega zaposlenega. Predvsem s temi in še nekaterimi drugimi ukrepi, ki so podrobno navedeni in tudi obrazloženi, smatramo, da je mogoče javno uporabo v Sloveniji do leta 2013, se pravi v temi naslednjih dveh letih, vsako leto znižati za 1% točko, s tem zagotovi dodatni kisik gospodarstvu. Zato predlagamo različne spremembe v davčnem sistemu oziroma v davkih, v davčnih stopnjah. In tako priti leta 2013 na 43% bruto domačega proizvoda, javne porabe v bruto domačem, letnem bruto domačem proizvodu, kar tukaj predstavljamo kot enega od ključnih ukrepov, ki ni samo trenuten v tem času spopada z gospodarsko krizo, ampak tudi dolgoročno prinaša v Slovenijo stabilnost in zdravost javnih financ. Kot veste, smo mi že pred časom predlagali, da se tudi v ustavi omeji odstotek bruto domačega proizvoda, ki se ga lahko nameni za javno porabo. Toliko zaenkrat z moje strani, zdaj predajam besedo dr. Žigi Turku za to širšo primerjavo in potem še magistru Andreju Širclju za predstavitev nekaterih konkretnih ukrepov. Hvala lepa, bom jaz počakal, če v tele mikrofone prestavila, se bo slišal kot sicer. No, torej, zdi se mi, da dva bistvena podatka v zvezi z mednarodno primerjavo je povedal že predsednik, pa nekaj vseeno kratko ponovim, zato ker se številkami dokazujeta, da je bil odziv vlade na to krizo slab, zelo slab. Da je bil odziv slab kratkoročno, kaže to, da smo po deležu poprečne razvitosti oziroma pri doseganju poprečne razvitosti Evropske unije padli za 5% točk, da smo nazaj v tem procesu dohitevanja, kjer smo bili leta 2005 oziroma po nekaterih podatkih celo leta 2004. Torej bistveno slabše se je Slovenija odzvala na krizo, namesto da bi med krizo dohitevala bolj razvite, tako kot dohitevajo med krizo bolj razvite, ne vem, Poljska, Češka, da ne govorimo o Indiji in Kitajski, je Slovenija ta zaostanek povečevala. Da je pa tudi dolgoročno zadeva precej slaba, kaže pa raziskava IMD, o kateri ste tudi že pisali, kjer je Sloveniji uspelo v enem samem letu poslabšati svojo konkurenčnost za 20 mest, iz 32. na 52. mesto to uspe malo država. No. In to kaže na to, da tudi v kratkem ne moremo pričakovati hitrega izboljšanja, ker je vtis o konkurenčnosti Slovenije, tako med gospodarstveniki v Sloveniji, kot tudi vtis, ki ga v Sloveniji imajo morebitni tuji vlagatelji in partneri, temu primeren oziroma slab. Zdaj, če gledamo, v kakšni globalni situaciji se Slovenija pravzaprav nahaja, dejstvo je, da je Evropa v nekem obdobju počasnega okrevanja, to je mečkano zastalo ob grški krizi. Dejstvo je, da je predvsem v nemški industriji veliko optimizma, da rastejo naročila, pada brezposelnost, tudi nižji tečaj evra na to dobro vpliva. Tudi evropski gradbeni sektor prvič poroča o rasti naročil.
In tudi za bančni sektor se je prav danes izkazalo, da je pravzaprav v boljši formi, kot je Evropska centralna banka pričakovala. Namreč pričakovali so za približno 200 do 300 milijard zahtev po dodatni likvidnosti, kratkoročni, bilo jih je pa samo 132, tudi take države, kot je Irska, so se začenjajo pobirati. Zdaj, tisto, kar je slabo, je pa seveda to, da je evropska rast glede na javna sredstva oziroma zadolževanje, ki so jih evropske vlade metale v krizo, prepočasna. Kaže se na brezizhodnost reševanja krize samo tako, da se povečuje javno zadolževanje oziroma trošenje. Še posebej v Evropi. Ne. Primerjalno se Evropa pobira najslabše, ZDA pričakujejo 3% rast, Japonska 2%, Evropa samo 1%, spet da ne govorimo o Kitajski in Indiji, ki sta okrog 10%. Ne. Zdaj smo imeli na dolgo obdobje, ko se je dolg prelagal, najprej iz slabega gospodarstva na še zasilno stoječe gospodarstvo, potem od tam na države, potem iz slabih držav na dobre države in nekako je zdaj ta mehanizem prelaganja dolgov dokončno prišel do konca. Evropa se nekako zaveda, da v tej smeri ne more iti naprej. Neka senca, ki se obeta, je strah pred razvojem dogodkov, predvsem v Španiji, bojijo se, da bo prišlo do downgrada celotne države, ker spet lahko sproži v Evropi neko določeno krizo. Zdaj, odgovor Evrope na ta vprašanja je seveda zanimiv potem tudi za slovensko strategijo. Ne. Ena smer odgovora je šla v smeri te ekonomske vlade, kjer bo prišlo do strožjega izvajanja pakta stabilnosti, ne pa do institucionalnega okvira za evroskupino in formalne Evrope dveh hitrosti. Predvsem v območju evroskupine, pa tudi v Evropski uniji nasploh, ne bo šlo brez tešnejše koordinacije vseh politik. Če bi pogledali, kaj se je v evropskem prostoru dogajalo, se je pravzaprav dolgo časa upalo, da se bo Nemčija pojavila kot nek kupec, zadnji kupec, ki bo s svojim povpraševanjem zagnal gospodarstvo v ostalih evropskih državah, tudi v Sloveniji. Nemčija pravzaprav na to svojo vlogo ni pristala. Odločila se je za to, da bo tekmovala za svojo globalno konkurenčnost. In s tem je hočeš nočeš v to tekmo prisilila, potisnila tudi vse ostale evropske države, ker je konec koncev za razvoj njihovih gospodarstev dobro. Ne. Ne Slovenija, ne Grčija, ne nobena druga država nima možnost devalvirati svoje valute in tako postati bolj konkurenčna. In edino, kar vsem državam ostane, je, da intenzivno začnejo pravzaprav tudi medsebojno tekmo za svojo konkurenčnost. In v okviru te tekme moramo gledati različne programe varčevanja, ki jih zdaj sprejemajo različne evropske države. Sprejemajo programe varčevanja tako države, ki so res v slabi fiskalni poziciji, sprejemajo jih tudi države, ki niso v tako slabem položaju, ker se zavedajo, da pač ali razvrednotiš denar ali pa postaneš bolj učinkovit. Ukrepi, kot je regulacija, ukvarjanje z nagradami bančnikom, davki na finančne transakcije in tako naprej, od vsega tega ne bo nobene gospodarske rasti, tudi posebne koristi, ne v javnosti se to dobro da prodajati. Tisto, kar je pa seveda ključno, pa je, ali lahko dosegamo globalno konkurenčnost ali ne, tako kot se za to bori Nemčija. Programe varčevanja imajo skoraj vse evropske države, skoraj polovica članic razmišlja ali pa že dvignila DDV. Prišlo je do velikega krčenja oziroma veliko držav krči plače v javnem sektorju. Tukaj se mi zdi posebej zanimiv primer Portugalske, kjer sta voditelja pozicije in opozicije skupaj prišla v parlament s predlogom za 5% zmanjšanje dohodkov. Zanimiv je po drugi strani tudi primer nekaterih držav, ki so krizo izkoristile za dohitevanje bolj razvitih. Med njima izstopata Poljska in Češka, za nas sta zanimivi tudi zato, ker nam nekako dihata za ovratnik pri tem dohitevanju evropskega povprečja. Ne, Češka zdaj za Slovenijo zaostaja samo še za 6 odstotnih točk.